League of Legends je trenutno najpopularnejša videoigra na svetu, mesečno jo igra kar 67 milijonov ljudi. Razvijalec igre Riot Games jo je prvič predstavil javnosti oktobra 2009, danes pa imajo strežnike na vseh poseljenih celinah sveta. Tako danes League of Legends igrajo posamezniki različnih starosti praktično povsod po svetu. League of Legends je tretja osebna MOBA igra, v kateri vsak igralec kontrolira enega več kot 100 možnih herojev, ki ga skozi igro nadgrajuje in se skupaj v 5-članski ekipi bori za uničenje nasprotnikovih obrambnih stolpov in kasneje baze. Zmaga je ekipa, ki prva uniči nasprotnikovo glavno zgradbo v bazi Nexus. Običajno igra traja med 20 in 45 minut. Eden od razlogov za takšno popularnost je verjetno ta, da je igra zastonj in je tako dostopna vsem posameznikom. Igralci z igranjem pridobivajo levele in odklepajo nove heroje. Vsak heroj je drugačen in ima svoje sposobnosti, zato igra od igralca zahteva dobro poznavanje heroja, ki ga igra, da lahko maksimalno izkoristi njegove prednosti. Ko igralec enkrat doseže level 30, lahko svoje znanje nadgrajuje v tako imenovanih ranked igrah in skuša doseči najvišji rank, ki je Challenger. League of Legends od posameznika zahteva, da se poveže s svojimi soigralci, z njimi komunicira, da skupno kot ekipa premagajo nasprotnike. Za večjo privlačnost je možno svoje heroje olepšati s skini, ki jim sicer spremenijo izgled, vendar pa jih ne naredijo močnejših, tako sta zmaga ali poraz odvisna izključno od posameznikove sposobnosti, iznajdljivosti in sodelovanja s svojimi soigralci.
Dame in gospodje, pričenjamo z velikim finalom v turnirju League of Legends na epicentru LANov 13. Pomerili se bo ekipi UG Reality in Jaez na modri strani. Tokrat ekipa UG Reality, ki je poskušala zaključiti turnir neporažena. Na drugi strani pa Jaez v zasedbi Škorjanc, Icy Strike, Hutchinus, Depsi, Other One. Za UG Reality pa Huckster, Leafy, Darkness, Apples in Subshadow. Tukaj vidimo, da se je ekipa UG Reality odločila za nekaj deep wardov na začetku. Sedaj pa se že vračajo na svoje standardne pozicije, pač želeli so dobiti nekaj informacij, kje se bo nahajal nasprotnikov jungler. Kot kaže, bo sta oba junglerja tokrat začela na bot sajdu. Tokrat so dobili tudi nekaj novih pikov, predvsem Keltet, Swain na topu, kar še danes oziroma včeraj nismo videli. Podoben matchup na midu kot včeraj med obema ekipama. Malo Zaharja smo videli, ki je pač po dobri 20 minutah postal skoraj da neuporaben svojim ultom, saj so skoraj da vsi carry v nasprotnikovi ekipi že imeli QSS. Mo videli, ali lahko sedaj popravi napake od včeraj in izboljša to in popelje ekipo do zmage. Medtem pa zanimiv matchup na topu med Kel in Swainom. Ja, to vidimo že nekaj manjših tradov na midu, medtem ko junglerja klirata svoje kempe, Lee se začela na bluju, medtem ko se je Graves odločil za malce drugačen clear, sedaj odhaja šele na reda in bo verjetno na to morda poskusil še z golem, medtem pa je pa s agresivnost level 2 prokom kar dosti damage tukaj na The Other One-u, še netašen combo bi Other One-a prisilil nazaj. Ali bo Epos uspel to izpeljati prije, Other One predobi še level 2, ne, nažalost je Other One to dobil. S tem minionom level. Medtem pa na botlane-u Lipi s svojim Q-em želi haresati nasprotnika, ampak morajo se omakniti, saj je Škorjanc dobil prej level 2 kot Darkness in Lipi. Zdaj pa vidimo, oba džungla se že pomikata proti topu, tam je bila Elise opažena s tistim vardom. Tako da ima zdaj ekipa UG Reality nekaj podatkov, kjer se nahaja njihov džungler. Da to vidimo, kakšen early gang na topu, Graves se pomika, morda z Glastonom, ja, ampak oče bo ta na kreba, medtem pa Other One tukaj na 100 HP-a ostaja v tem tradu z Applesom. Other One z Ignite-om, medtem ko je pa s TP-em. Tako da tu bo prihajal medtem na mid shadow, Other One je moral flashati tukaj, da se je izognil first bloodu. Kar pomeni, da bo tu Apples pobral tole farmo brez strahu, medtem bo moral pa Other One dekati in izgubiti kakšen wave farme. Kar bo pomenilo sedaj prednost Applesa, ki še vedno ima flash. In lahko se bo seveda vrnil s TP-em, prav mislim, da tukaj ne bo potrebno, bo lahko preprosto korakal na lane-a, medtem pa Lipi ujet v bubble, ampak Škorjanc temu ni sledil. Na topu pa zaenkrat večjih posebnosti, oba se farmata neka manjša prednost za Kel, približno 3-4 CS-e. Tudi nekaj wardov že v riverju, ali lahko tu Elise morda pride iz lane-a, ne, odločila se bo, da gre v Trybusha. Proti midu se je zdi vklikala, oziroma tam je zdaj opasil, da je Grey sprejel pravi skaterja, tako da bo čel nazaj, da ne pove na spotnju, kje se nahaja. In pa Apples neprestano želi agresivno tukaj na The Other One-a. Prav more prej je prokati njegov shield, saj če ne izgubi večinoma svojega damage-a. Vidimo, da se Elise približuje na midu, ampak Apples ima tam na zgornjem delu ward, tako da se je pametno pomaknil proti spodnjemu delu mape. In tako je brez večjih problemov ostal na lane-u brez uporabe kakšnega summonerja. No pa Graves takoj uporabljal te informacije, da se Elise nahaja na topu. Očel je v njen spodnji del džungle pogledal, ali lahko vzame tam videl je, da ni Wolf, tako da se sedaj odpravlja proti Grompu. Morda mu uspe tega le vzeti, Elise prihaja, tako da mora biti pazljiv. Da če bo ekipa Jaez spuščala tale bot, lahko genka z Blazkovnov, čeprav Elise je blizu Mazahar, se tu pomika proti Riverju, sedaj je postavil tale pink ward v tisti bush pri Drakeu. Medtem pa tole agresivno prihaja Shadow, ali lahko tu ulovijo Icy Strike-a. Ne, nažalost bomo morali to Icy Strike flashati, tako da ostajamo bez First Blooda. Smo že v 5. minuti.
Torej, kar nekaj poskusov genkov obeh junglerjev, zaenkrat oba še neuspešna. Res da je Shadow uspel dobiti v zameno dva flasha, medtem ko na Elise še nobenega. Sedaj vidimo, da se je že morala vriti nazaj z attack speed bootsi, takoj na začetku. Trenutno približno CS-i poravnanje na vseh lejnih. In ponovno vidimo, da se Shadow približuje botu, Epas pa ponovno agresivno nekaj Diadrovana. Pazijo, da nima dosti mane, zato lahko trejda li tukaj Icy Strike, nima flasha, Exhaust je bil pravi sneranje, dovolj pobral kill. Oziroma, ali bo Icy Strike uspel obžati, Shadow je bil exhausten, ali bo dovolj, da se reši, ja. Icy Strike se na koncu le reši s tem in tako je Škorjanc obrača, Darkness tu morda v nevarnosti. Aj, lahko Škorjanc tukaj 2 na 3, ne, odločil se je, da ne bo preveč brez glavo skočil notri, da sedaj, ko se približuje Elise, seveda tam ne bo upažen, saj imajo pinka, sedaj iz Trajbuša prihaja, modra ekipa nima nobenega vižena, to zna biti nevarno. Ja, sedaj se bo stapano, don makne, odhajate nazaj, na botu bo približno 2 CS-a prednosti za Ezreala, potem v wave-u, ko bo skliral Lucian. Medtem pa na topu nič kaj posebnega, oba se farmata, iščete tiste iteme, da bosta kjer poskušala čim več damage narediti teamfightih, medtem ko bo Huckster potankal tisti damage v frontlinu, skušal priti do nasprotnikovega backlina in tako da povzročati težave. Da ponovno prvi Drake, Cloud Drake, torej nič kaj zanimivi Drake-i danes. Pa tu Hutchinson precej low. Pa še en Deep Ward Other One v nasprotnikovi džungli za Red Buffom. Vidimo, da ima rdeča ekipa, ja, skar nekaj vižena tam na spodnji polovici nasprotnikove džungle. Medtem ko modra ekipa z zelo malo vižena, trenutno le en dvar tam v Trajbušu na botu, torej morali bojo predstaviti njihov vižen bolj naprej, da bojo opazili Elise, ostale rome. Medtem pa se Graves tam bo ravno kar tradal Blueja do LeBlanc, kakor tudi verjetno Elise do Malzaharja. Bodo lahko tudi videli kakšnega early Drakea solo Elise, hmalu. Epes sedaj dobil svoj blue buff, Kane je ponovno backala, Hutchinson flash, kako nezgrešen, Leaf je moral tu flashati, drugače bi verjetno bil v resnih težavah. Še vedno ostajamo pri rezultatu, nič proti nič in lahko veki poravnanem goldu, zato jih farmi, medtem pa Epes tudi flasha tukaj, torej Hutchinson dobi kar flasha, Adrian je flashal na njega, ultal, ampak ni upazil, da je tam še Sharp Shadow. Hutchinson je dobil first blood, ampak lahko Sharp Shadow dobi kill na Adrovo, ne Huckster bo pobral tale kill. Medtem je Hutchinson bil ulta in strani Kale, ampak vseeno double kill na koncu za Hucksterja. Aj, lahko tu pokonča še Kale in dobi triple, Kale beži, ampak Huckster mu sledi sedaj z blue buffom, sloven je bil, ampak Huckster se ne bo odločil za ta čez, res odličen oziv od obeh top enjajo, ista TP na mid in res odlične reakcije. Na koncu trade 2 za 1 v prid UG Reality. Mi je, da se bo sedaj Swain z 1700 golda vrnil, ne vem, verjetno že končan Road of Ages, tako je. In pričel bo z svojimi stek in zmeraj teže bo biti tega kapitana s ptičem na ramenu. Torej, le to, da je bil Hutchinson na začetku igre malce neopazljiv, je zdaj v pičlih 20 sekundah dobil kar 2 flasha na sprotnikov ter kill. Dobil je na Leafiju na botu in na to še Eposov flash na midu. Eposov bo sedaj, ne, ni se odločil, da obekal še. Misli je, da želi ostati še nekaj časa nabrati kaj v golda. Zdaj pa vidimo, da Mazahar konstantno se premika za nasprotniku Red Buff, postavlja warde, ne želi biti genkan iz strani Sub Shadowa, ampak Sub Shadow je najdel tiste luknje, ker niso vardani. Že tu dvakrat iz top lane je prišel, oziroma iz zgornjega sideda Riverja in enkrat celo ubil od Diadrovana, prvič podbil flash od njega.
Okay, tudi Zin Karma stal še nazaj, je dobil svoj Shin sedaj ter Tyr. Zdaj bomo tudi videli, s čim bo lahko Lucian ali bo zdaj dovolj za Blade of the Ruined King sedaj. Ne, malce mu bo še zmanjkalo, tako da še brez kompletenega itema. Medtem pa svoj lepo drži na topu farmo proti Kayle. Malce zaostaja, malce za Harnamidu, približno 10 CS-a. Da tu Apples ujet, kako ni bil zadet, Apples bo lepo tukaj odskočil in ostal pri življenju. Je res velik damage Hutchinsona, sploh če lahko Adelman na to še falova z ultom, Apples to agresivno Hutchinsona. Ali bo še dodaj, tu bo se opazil tale Pink Ward, ampak še zmeraj ostane tisti njegov Pink za njegovim Red Buffom. Da se daj tu gank na botu, ali lahko tu jamejo Nami. Nami je tu v slavim požaru morala bo flashati. Ja, tako, tako je flashala skozi, čez zid. Torej, kako prej smo tudi videli, da je Nami flashala in Subshadow se je hitro na to vrnil nazaj na botu. Ja. In skoraj bi tam dobili kill. Vidi, ali se bo tokrat odločil za enako potezo. In izkoristi tale flashless nam. Zdaj pa to bi kaj Hutchinson nami ali bo zadela svoj tsunami. Ja, Darkness je bil zadet, no kapa in mislim, da bo tu kill. Ja, proško, Jan Sali, lahko dobi še kill na Lipiju. Ja, tokrat ga bo pa Hutchinson poravim in torej dva za njih sedaj na botlane. Lep gang iz strani Hutchinsona. Ali lahko sedaj odbijo še turret, medtem pa Huckster brez problema tukaj drži pod kontrolo tole Kayle. Ne, ne stavi to, ali bo Graves lahko skliral morda z ultom oziroma ali bo morda celo Q dovolj, ne, ult ali ve, tudi, da bo zavaroval turret, vsaj za en len prihaja sedaj LeBlanc iz druge strani, ali lahko tu dobijo morda celo vse tri. Seveda Hutchinson bo tukaj padel, ali bo Subshadow pobral kill, ne, pustil ga bo Apples tokrat. Pametno odločite tokrat, da je pustil končno Apples v kakšen kill, spoh v early gameu, da lahko z tole Blank poskuša čim bolj snowballati. Medtem pa seveda cirka 10 CS-a prednosti na topu za Huckstera, na midu prav tako za Applesa. Čeprav je tudi Roma več, medtem pa se je odločila modra ekipa Huge Reality za tega Ocean Drakea, ki ga verjetno bojo dobili brez kakšnih večjih problemov. Nekaj več regena. S bo na koncu, oziroma Darkness bo secure od tega Drakea. In kot kaže, na to sledi še eden Ocean Drake, tako je. Tako da res neatraktivni Drake, torej ne bomo videli večjih fajtov okoli tega objektiva, verjetno danes. In da se da Elise ponovno pomika proti midu. To bo skirala ta ward. In modra ekipa bo morala ponovno spostaviti vision v tem riverju. Zelo malo pozornosti oba džunglija tokrat namenila top lane-u. Apples neprestano želi spušati other one-a pod turret, probati romati na top ali bot, dobiti kakšen kill. Ampak zaenkrat mu je to uspelo le enkrat malce prej. To se da se igra malce umirja, ampak Shadow je prišel tu lep in lep leš naprej, ni ga zadel tsunami, exhausten je bil. Ali lahko Škorjanc tukaj umre, zelo low, ja, na koncu Shadow svojim ultom pobral tale kill, res. Lep engage iz strani Lipija, ki je celo preživel na koncu ves damage, ki ga je moral absorbirati od Nami in Lucian-a. Morda lahko sedaj tukaj tradejo oziroma dobijo ta first turret, medtem ko Hutchinson in The Other One poskušata na midu, saj v primeru, da tukaj skoči naprej, ga lahko The Other One brez problema ulta, to Hutchinson sledi za svojim kakunom. Lahko se bosta tu odločila, ja. To in tokrat ni uspelo, ali lahko bot lane dobi turret, ja, bot lane dobi first blood turret, za meno bojo pa zgubili tale mid lane turret.
prvem koncu 1-1 trade in 1000 golda prednosti za ekipo UG Reality v 15. minuti igre. Medtem pa že vidimo, da bosta bot in top lane modre ekipe zamenjali poziciji. Nami že se pomika proti topu, kakor tudi da Lušen zanima, zgleda, da se ne bo. Nekaj podobnega smo že videli včeraj, ko je ekipa je izpustila Lušena skoraj da celotno igro na bot lane, da se je farmal, ampak na koncu se jim to ni šlo. Vprašanje, ali je lahko Swain celo obrani tale turret na botu, to je bila sedaj velika prednost za UG Reality, če jim to uspe, ja, in Swain bo obrani ta turret, kar pomeni, da lahko Karma in S naredita kar nekaj damage na top lane-u. Elise se sedaj že pomika proti topu, da morda zavaruje tale turret, kar se da, ampak za njo prihaja tudi Graves, to bo sedaj 3-1 in ne vem, če si Hutchinson tega želi, Icy Strike se bo tudi verjetno staj pomaknil. Apes bo tu prekinil, recall Diadrovan, ali ga lahko celo ubije Diadrovan, lepo ga je tu ultal Apesa, na to še ChainCC z nami ultom. Malce preveč morda optimistično tukaj Apes in Diadrovan na koncu malce sreče z približno 10 HP je preživel tale fight. Medtem pa je Lušen se že pridružil na top lane-u. Skupaj z nami in Elise. Ajme, ima ta turret malce več, ko polovico HP-a sedaj. Sedaj spet nekaj pauze. Medtem je S zaključil že svoj Trinity Force, na drugi strani pa Blade of Druin King zalušena. LeBlanc je poslala svoj klon na top lane in zgleda, da kar malce prestrašila nasprotnike. Kaj, sedaj tudi Graves, Icy Strike približno na polovici HP-a tukajle. Sedaj tukaj 4-3. Slabše je, da dobro je se tukaj sedaj dođe temu Bablu in Kakunu. Diadrovan bo vsak čas prijel svoj ulti nazaj. Vemo, da LeBlanc že sedaj s QSS-om, tako da malo Zahar bo moral zdaj poiskati drugo tarčo za svoje ulte, najverjetnije bo to Ezreal ali pa Graves. Potem pa tu vidimo, da v bušu čaka Hutchinson, Lipi bo na koncu preživel, saj ni bilo pravega follow-upa, medtem Sub Shadow kar neki damage na Icy Strike-a. Oba midlanerja ostajata na midu, kakor top lanerja na botu. Če vedno se borijo obe ekipi z svojim bot lanom ter junglerjem na topu. Oba mid lanerja želite najti prosto, kako priti na top. Lep QSS tukaj je, pa sedaj bo sedaj imel dovolj damage, da ubije Adrovana 1-1. Prihaja ulteza in Adrovan ponovno preživel z 10 HP-a. Res neverjetno, ampak prihaja tu Huckster ali ga ubita. Ja, Huckster, flash ult in želel je tukaj, da Adrovan umre. Plaka z 10 HP-a pa zgleda, da ne bo šlo. Da sem ponovno unlucky zdaj, pa sem mogoče bi lahko malce hitreje tamle QSS-al. Kar nekaj damage-a so naredili tisti minioni v približno pol sekunde, ko je zamudil s QSS-om. In pa Lipi tukaj ponovno v bubble, ampak Shadow je tu odzadi, tako da morajo Škorjanci in Icy Strike pazljivo odigati. Škorjanc je uporabil svoj ult, da sklira nekaj minionov, ampak ni uspel vseh, tako da nekaj damage-a na ta turret, ki je sedaj že pod polovico HP-a. Elise prihaja iz Riverja, a je lahko tu Lipija sedaj zdenec kakune, tako je Lipija zadet. In na to še Tsunami, ki je pokončal Lipija, medtem vidimo TP obeh top lanerjev, ki sta ga prekinila, tako da je Huckster dobili tale mid turret, medtem ko je bil Depsi v na botu. Sedaj je dva v turetih, Apples tukaj na Icy Strike-a dobil je končno tale assassination na enemu članu od ekipe Javes, tako da tokrat ne bo ostalo 10 HP-a na nami. Zdaj povedemo, da Huckster tu je le opazil tale pink ward in verjetno se bo zdaj pomaknil še na z večinoma člani na top lane, želeli dobiti še tale zadnji outer turret. Smo pa že v 20. minuti igre, gold, le 500 golda prednosti, UG Reality tukaj Hutchinson na Apples, ampak ni upazil, da je za njih Huckster. Chain je zadel, Hutchinson je moral to flashati, ja, Huckster ga ne bo zadel svojim CC-jem, tako da Hutchinson bo na koncu preživel, ampak sedaj
nima flasha, tako da ne bo moral z kakšnim engageom z flash kokunom. Medtem pa Darkness tukaj je bil pričakan iz strani Depsija v bušu, ali lahko Darkness tu pobegne, heal je bil uporabljen in na koncu bo le preživel. Heal flash je tukaj Darkness uporabil, nekaj damage že ima Depsi z svojimi itemi. Medtem pa Apples tukaj želi dobiti štale zadnji outer turret. Ali bo uspelo? Ne, v tem webu ne bo, morda v naslednjem, nekaj basic attack-o bo dovolj. Apples tukaj sedaj 2-1. Medtem pa Sub Shadow clear-a tale vision okoli Drake-a. Gleda, da bo modra ekipa tudi drugega Ocean Drake dobila, medtem pa kakšen damage LeBlanc tamle na škorjanca. Škorjanca mora makiti, kar pomeni, da bo lahko Apples tukaj vzel tale zadnji outer turret. Še kaj, še en basic bo, ne, še en basic bi moral tukaj Apples. Zdaj pa kar 3 turret shote. Zgleda, upravo počakati še za tale wave, da bo vzel končno tale turret. Oziroma ne. Vidi, ali se bo zdaj odločil, bo šel nazaj ali ne. Ja, zdaj končno bo Apples dobil še tale zadnji outer turret. Zdaj vodstvo enega tureta za modro ekipo. Zdaj poskušala verjetno pomakniti svoj vision globije v nasprotnikovo džunglo, morda se začela fokusirati okoli Berna, medtem ko je Kayle na botu brez TP-ja. Ampak zgleda tega reality ne bo izkoristil. Ja, da približno 10 CS-a zdaj po končanih lady phase-ih prednosti za Swaina. Približno 20 do 15 CS-a prednosti za LeBlanc in 10 CS-a za Ezreala. Ezreal je skoraj že dokončal svoj Muramano, torej prihaja njegov pravi damage, bo prišel vsak trenutek, smo 22 minuti, tako da je povprečen čas, kjer Ezreal ponavadi dobi svoj Trinity Force in nastekano Muramano. In verjetno bo modra ekipa poskusila s kakšnim teamfightom tukaj okoli Berna. Zato pošilja tudi Hasterja sedaj na bot s TP-jem, da naredi kar se da veliko pressure-ja na Depsija. Morda spušča in na to z TP-jem priključi ekipi, če začnejo fight na Bernu. Lipfi ponovno tukaj le klira vorde okoli Berna. Potem pa Apples na škorjanca, polovico HP-ja je tu vzel z Q-ja, ali kako ubije škorjanca, ne škorjanc, ponovno preživel z 10 HP-ja. Že tretjič, da Apples ni uspel do konca ubiti svoje tarče, da je ta preživela z 10 HP-ja, res zmanjka tistih 10 HP-ja, da bi Apples pokončal tele kile. In potem bi videli na primer 5-1 LeBlanc, ne pa 2-4. Če pogledamo Vision, vidimo, da rdeča ekipa ima 2 pinka na svoji zgornji strani in en vart tule v riverju, v tem bušu. Medtem ko modra ekipa ima nekaj več Visiona okoli, oziroma v riverju, medtem pa Sub Shadow tukaj napaden z tej Hutchinsona. Ampak Hutchinson ne bo šel preveč naprej, saj ve, da so ostali njegovi člani zraven. Ja, res. Sedaj verjetno vidim ta standardni Baron Dance, ki ga že spremljamo oba dneva od 25 do 35 minute. Sedaj je rdeč ekipa postavlja nekaj več wardov tam okoli Berena. Sedaj bo verjetno gre skušal sklirati kaj od tega, kaj bo opazil tale ward. Ampak sedaj bo potreboval seveda pomoč supporta, da mu pomaga z svojim sweeperjem. Ne moče še dodatnim pinkom dobiti več visiona. Na botu s TP, Apples ima tudi TP, tako da bi morda lahko tudi poskusil z 1-3-1 pushem. In to oba lahko TP-ja ta na mid.
lahko pa preprosto forsijo TP. Kayla tradajo z svojenom TP-jem, na to pošlejo LeBlanc pušati na bot in seveda Jaez bi mora takrat forsiti fajte, da dobijo še LeBlanc TP. Na splotnem primeru bi lahko LeBlanc spušala tale turet. Medtem pa Hux tudi agresivno na Depsija. Prihaja tudi Sub Shadow in mora se bo tudi omakniti Depsi. To je zdaj, ker trije člani tukaj odšli na botlane. In kot vidimo, zdaj želijo s tem prešeljem na midu in botu. No da dobiti kakšen turet oziroma počakati na naslednjega Drakea. Če se poljamo pun tokrat, bo Cloud Drake. Torej ponovno eden manj zanimivih. Vidimo, da se tam Lipvi že pomika, da kar nekaj Visiona so dobili v tistem spodnjem delu džungle, tako da bo verjetno vzeli še tega Drakea. Morda na to poskusili s kakšnim turetom na botu, glede na to, da imajo kar velik wave na topu. Nekdo bo moral iti sklirati, vidimo, da se Lucian pomika proti temu. Kaj pomeni, da bo ta Drake verjetno dobljen brez večjih problemov, glede na to sta jungler in AD carry ekipe Jaez oba na topsajdu. Ampak seveda mora paziti ekipa Reality, da ne bi Jaez poskusil z tradom, da bi odšli na Berana, medtem ko gre ekipa Reality na Drakea. Da vidimo, da je tudi Ezreal že dokončal svoj QSS, torej še ena tarča manj za The Other One-a. Vidimo, da morda celo prije do tega, kar smo prej omenil, torej da bi rdeče ekipa poskusila tradati Baron, ampak prepozni bodo. Drake je bil tule vzeti strani, ki je prijeliti, tako da bo to že tretji Drake za njih. In če pogledamo naslednji Drake, ponovno Ocean Drake res malce nesreče ima sploh ekipa Reality s temi Drakei. Ponovadi smo tudi videli kakšnega Mountain in Infernala v ostalih igrah, ampak če se spomnim, Reality je večinoma dobil te dve vrsti Drakeov, to sta Cloud in Ocean, tako da malce nesreče. In seveda sedaj bojo svoj Vision iz Drakea verjetno predstavili na Berana. Probali skrijeti tiste tri Pink Warde od ekipe Jaez, ki se nahajajo v njihovi džungli. Poglejamo, Jaez nima dobenega vorda točno na Berano, imajo tri pinke v svoji džungli, ampak to jim ne bi pomagalo, če bi tukaj se Reality odločil za tega Berana, ki je na hitro naredil. Tukaj bo sedaj Apels za tem kovnom opazil te pink warde in verjetno šel skirati. Shadow je upadil, ja, na koncu bo moral praviti svoj sweeper, da bo skliral Vision. Medtem pa Swain in Kel'g ponovno na botu. Obe ekipe išče tisti pik, ali lahko tu Apel zadeve, če je na Adrovan. Adrovan je moral flashati iz chaina, Apel se je bil zadet v bubble, Lucian je na top, tako da se ne morajo tukaj fightati. Kakun je zadev Apelsa, ki je takoj QSS-al, medtem pa Darkest to agresivno shifta na Hachin in Sona. Ampak doben iz ekipe mu nisedil, Sub Shadow tu je hiter. QSS tukaj iz Babla, tako da dva QSS-a sta bila že uporabljena, Ezreal ga ima še. Kaj pomeni, da The Other One lahko tukaj dobi kašnega člana, odloči se za Huxterja, ki ima na to še Rutan. Sedaj še na minuto pravi zonja, ali mu bo uspelo tu preživeti, plešo. Epa si dobil kill na Hutchisonu, Huxter zelo low, na koncu je preživel tam z shieldom. Torej na koncu 2-1 v priti ekipe Reality. In tukaj da skoraj bi zadev še čeno škorjansko agresivno na Sub Shadowa, ki je malce prepogumno tule stopil naprej, malce preveč nevarno. In kot zgleda se Reality odloča za Berana. Ekipa Jaez nima dobenega Visiona v Baron Pitu, tako da težko bojo tukaj kaj naredili, morda Lucian. Nažalost nima več kalninga, ima heal, flasha nima, medtem ko Kayle ima ult in flasha, ali lahko Kayle tukaj naredi, ne obrnili so se na Kayle, Kayle je upravila svoj ult, medtem pa Huxter tanka tam Berana, Kayle ne bo mogla narediti kaj dosti, tako da Epz je na koncu dobil kill na Kayle in izgleda, da bo to sedaj res free Baron na koncu za ekipu Reality, odlično odigrano na midu, dobili so dva lepa pika, dobili sedaj še Kayla in Baron za modro ekipo in takoj skoraj da 5000 golda prednosti za njih.
srečo. Mislim, Apex ima sedaj TP, tako da lahko bi Apex postali na stranski lane, trenutno puša na topu, medtem se je svojen odločil za bot. Tako da lahko sedaj uporabijo ta TP, Depsi ga ima še vedno. In pa da večino viže na ekipe JS je na tisti zgornji polovici mape, na spodnji imajo le tam dva vorda v njihovi džungli, ampak ta sta bolj proti mid lane-u, na bot lane-u nimajo večjega vičena, tu je Pentakne skoraj da ujeti tale bubble. Tako kot bo zadel kopijo LeBlanc, tako da nič narobe s tem. In pa Swain tu le puša Kayle, ali bo Kayle lahko defendal tale Baron in Power minione. In to bo tole preostali tim, tukaj vidim tale 1-3 enak smo govorili, torej LeBlanc lahko gre top lane z svojim TPM brez problema. Medtem ko Swain lahko ustavi Depsija, če bo želel TP-jati, saj sam nima TP-ja sedaj. Tukaj more pač rdeča ekipa iti s kakšnim pikom notri, saj če ne bosta LeBlanc in Huckster na botu spušala tole, kolikor se da, med tem Huckster in Depsi. Depsi je upravi tudi ult, ali lahko bi Huckster ulta, dovolj se bo po hilu zgleda oprežil, ampak ali mu lahko Depsi sledi, tako so Depsi dobil shutdown, med tem pa LeBlanc puša na topu, Malzahar je šel reagirati, tukaj Isis tak malce preveč naprej, na koncu dobil Ezreal kill na njemu, tukaj Redemption bo po hilu shadova in Litvija, med tem pa Škorjanca z Bladeom bo na koncu preživel, prav tako Redemption mrtve nami ga bo rešil. To je na koncu tukaj 1-1 trade. Tem pa LeBlanc Karlov, tale top turret. Darkness, Lipvi in Subshadow bojo pa vzeli tale prvi inner turret na midu. In se takoj pomaknili na top in z naslednjim waveom najverjetneje vzeli še drugega. In na to verjetno backali, odšli na bot. Vzeli Drake'a in probali dobiti še zadnji turret. Kaj bo še ta drugi inner turret padel, povečala se bo prednost na 7000 golda. Torej v cirka zadnjih 5 do 8 minutah je ekipa Reality prišla do približno 6000 golda prednosti. Zdaj pa se vidimo, da se že pomikajo proti Drake'u, ki bo se vrnil čez 10 sekund. In od tega že pinga, to bo zdaj že četrti Drake bi bil za ekipo Reality-a in zgleda, JS bo morda prvič kontestal pri tem Drake'u. Čeprav ne gre za tako pomembnega, ampak če na to uspe ekipa Reality dobiti še Elder Drake'a, bo to kar nekaj pomoči za njihovo ekipo in zgleda, da se JS ne bo odločil za tale fight. In to bo zdaj že drugi oziroma tretji Ocean Drake ter en Cloud Drake za ekipo Reality. Ki se zdaj bomika seveda še proti zadnjemu inner turretu. U, Adrovan kar nekaj damage že prijel. Medtem pa Subshadow posluša tam pušati na midu. Kaling je moral biti tu uporaben strani Škorjanca, da je skliral tale wave in dodal še nekaj časa njegovi ekipi, da se tu pridruži na botu. Prihaja sedaj Kayle in Elise. Tudi Subshadow se bo sedaj pridružil svoji ekipi. Lahko nadijo tudi dovolj, da je turret že skoraj padel Huckster, tam kar nekaj damage iz strani Škorjanca na njemu. Seveda nima armorja Huckster, tako da kar nekaj damage iz strani Škorjanca lahko pride. Tam je bil lep kakun sedaj na Epesa, ko je upravil svoj distortion. Tukaj boljši clear za ekipo Reality, ki bo dobila še tale zadnji turret. Darkness agresivno, naprej shifta, nekaj damage je tam naredil na Elise, ampak skoraj da tu bi lahko bil ujet. Ne smije seveda brez glavo sedaj iti naprej. Vejo, da še ni prednost tako velika, da bi lahko, da je tekma že odločena. Še vedno lahko prije do kakšne napake in se brez problema ekipa JS vrne v igro. Zdaj se približno 7000 in pol gola prednosti za ekipo Reality. Oba
Top lanerja že imata svoje teleporte nazaj, Huxler se je pomaknil na top, spušal tale lane wave naprej. Epes ima tudi svoj TP, razen Summer je edino Shadow še nekaj sekund brez flasha, tako da naslednji teamfight povsem vsi člani obeh ekip z vsemi summoneri. Nekaj je umirilo, seveda vsi bojo šli nazaj, porabili svoj gold in se priplavili na naslednji teamfight verjetno. Okoli Berena, čez minuto 20. Torej sedaj morajo dobiti vision, vidimo, da Jajes mora premakiti nekaj svojega visiona tudi v Baron Pit, tam nimajo dobenega warda, le tistega na topsideu riverju v tistem bushu in dva pinka v svoji džungli. Shadow se že pomika in bo najdel tale pink ward, ampak ok. Tukaj Hutchinson se ne bo dočil za njega, ne, Shadow je šel agresivno tamne na Hutchinsona čez zid, medtem pa Icy Strike bubble na fake LeBlanc. Oba top lanerja sedaj na botu, čakata na pravi ward, kjer se boste lahko tipijala za nasprotnikov tim. Vidimo, da Vision precej boljši za modro ekipo okoli Berena. Še približno 15 sekund in prišel bo naslednji Beren. Ali bo tudi tokrat ga dobila ekipa. Rijali temo videli hvala lep kakun ponovno na Apesa. Brez follow-upa. Adraban ima svoj flash ult, ampak mora najti prav tač Adraban. Je bil tu chain on kakšen damage orja LeBlanc, medtem pa je Darkness poklino. Lep damage še od zadju, sub shadowa. To je koncu double kill za Ezreala. Medtem pa Depsi, Huxter na botu. Depsi bo tu dobil verjetno trade. Koliko damage tu ne, ampak kar nekaj ture čato je vzel in na koncu bo tudi padel 1 za 1 tretjem botu. To je na koncu 3 za 1 in Baron verjetno sedaj še, če ne bo uspel Hutchinson tukaj stilati. Shadow verjetno ve, da je Hutchinson čez, Hutchinson je šel in na koncu je celo umrl proti Baronu. Hutchinson ni uspel niti smajtati in Baron za ekipo Reality, tudi drugi Baron za njih. In še sedaj minuta 40 do Elder Drake-a, kateri bo zelo močen za ekipo Reality, tako da ekipa Jajs bi morala kontestiti tega Drake-a. Sedaj, če Sub Shadow tukaj ne bo zgrešil, je sedaj tule svoj Q, če ne bi tu bil verjetno Icy Strike-a, tako da to malce preveč agresivno verjetno Sub Shadow. Sedaj bilo to malce preveč, glede na to, da je imel Berena, pač izgubili so zdaj enega Berena, ampak v zameno dobili oba in hip Tureta na topu in na midu. In sedaj že 11.000 golda prednosti za ekipo UG Reality. In še 50 sekund do naslednjega Drake-a in verjetno tudi teamfighta, ki zna odločiti tole prvo igro velikega finala Epicentra 13 tukaj v Ljubljani. Na finale se igra v formatu Best of 3. Vidimo, da je ekipa Jajes prva v okolici Drake-a, že postavljajo nekaj svojih wardov. Sedaj bo verjetno ekipa Jajes prišla tam, poskušala sklirati, kaj je ekipa Jajes pridobila. In verjetno to je tale naslednji glavni teamfight. Huxter tukaj je bil ult, ne stani Jadrovana. Redemption je bil pravim tudi nami ult, ki je zgrešil vse. Huxter tukaj bo preživel, med te pa Hutchinson zelo low. Kdo ga bil, Darkness je dobil kill. Depsi kar nekaj damage, ima svoj ult, tako da brez problema tule tanka. Huxter je padel, Škorjanc je dobil kill. Med te pa veliko damage, stani Sub Shadow, ki je dobil kill na Depsiju. Kaj lahko sedaj tu naredijo, 4 na 3. Sub Shadow ni bi tu zadetu bubble. Sedaj imajo tu ekipa Reality jungle, tako da večje možnosti, da dobijo tega Drake-a. Seveda rdeča ekipa pa in tega ne sme dovoliti. Ezreal tu zadev ult na Škorjancu. Ali lahko dobijo od zadju, pa je pa skočil. Icy Strike je zelo low, ali bo je tu dobil kill. Ja, Darkness bo dobil kill z svojim Q-jem in to bi sedaj moral biti Drake za ekipo Reality. Ja, tam sta se Lucian in Mazahar že omaknila. Tako da
ta dodaten power spike za ekipo Reality in dodaten gold lead po tem teamfightu, kjer je na koncu 3-1. In sedaj že 13.000 golda prednosti za ekipo UG Reality. Ki bo sedaj poskusila dobiti oba in hiba, vsaj še 18 sekund pred Sajsi strike vrne. 5 do Depsija, Haxter je že nazaj, ima TP, da se pridruži, če pride do kakšnega fajta. Potem pa tam Apes agresivno na Škorjanca, ki je ostal z zelo malo HP-a. Skoraj da bi moral uporabiti tamle heal. Mislja, da so se tokrat odločili le za en hip, sedaj se že umikajo. Seveda Apes bo spušil tale wave naprej. Je verjetno na tole backal z preostalim delom ekipe. Seveda po teh fajtih imajo kar nekaj golda, jaz kar z 1700, medtem ko gre za 1200 golda, ki ga morajo zapraviti. In da se jim ponovno premaknil na bot lane, verjetno mu bo Depsi hmalo tudi sledil, baj ima sta tudi TP, Apes prav tako. To se daj obe ekipi seveda malce bolj umirjeno, saj morajo kupiti stvari z godom, ki so ga prej dobili. Saj se vidimo, da se ekipa Reality pripravlja, da dobi še zadnji oziroma inhib na top lane-u. Z vsem petimi člani se Sub Shadow prihaja, ampak tu se pripravlja. Icy Strike je zadel Bubble, Haxter ima to še ulta in strip diadovanja, na to še Tsunami. Haxter ali bo preživel Shield, Zonja, ne vem, če tudi mislim, da bo Haxter padel. Ja, Hutchinson bo pobral kill na njemu. Malce tu preveč čeka tale face check v tale bush. Kje ste ga pričakali? Icy Strike in Adrovan. Ja, Reality. Zgleda, da bo če sedaj nazaj počakal, da se Haxter vrne. Ne želi odpegati. Medtem pa Levan poskuša spušati kar se da top lane in priti do top in hiba, ampak tam prihajajo že trije člani na spotni ekipe, ali Hall Hutchinson dobi težko, kako ne, odloči se, da ne bo še agresivno tudi na LeBlanc. Medtem pa mu da Apes tu ujel Icy Strike se je dovolj pohilil, da je prišel, Hutchinson je bil za njim, Kayle ult bo rešil tamle, Icy Strike kar pomeni, da Kayle ne bo mogel biti v frontline, Sub Shadow je uporabil QSS, da se je rešil, ulta Mazahar je Sub Shadow, je stavil ujetu Kakun, GA je bil broken, ali lahko se tukaj reši z dashom, ne, flasheral je izven bubla in na koncu preživel, torej na koncu stavijo vsi pri življenju. Hutchinson zelo low, na koncu preživel, Škorjanc je padel proti Ezrealu. Zdaj je zelo low, tukaj kar nekaj članov. Mislim, da bi to zdaj omogočilo, da dobili še tale top in hip. Minion je že pušen na njihov Nexus turret. Seveda to morajo tukaj sklirati, medtem pa se ekipa UG Reality že pomika proti top in hipu. Tudi TP strani Apesa, ki se vrača s polnim HP-em. Ali morda celo tu poizkusijo z zaključkom igre. Hutchinson je zadel, kako na Sub Shadowan, ki nima več GA-ja. Tudi QSS je bil preopravljen veliko damage-a, tudi strani Apesa, lepo je tam uničil Mazaharja. Depsi je ga rešil, njegov ult Apes bo potankal en ture čat preveč. Depsi tam bo odzadju skušal narediti kar se da, ampak ne bo dovolj. Darkness bo dobil tukaj triple oziroma double kill plus turret, na koncu še en kill za Sub Shadowan in mislim, da je to prva igra za ekipo UG Reality. Res razburljiva igra, tu Haxter se bo rešil z tega Redemptiona. Še zadnji turret, Nexus je padel, Nexus živi, še nekaj hitov bo dovolj in to je game 1 za UG Reality. To kot smo ki na vrsti je, to je serija Best of 3, sedaj sledi krajša pauza, na to pa game 2 med UG Reality in Jaez.